Ljudje in ljudje, poslušate 122. epizodo podcasta Obot, podcasta, v katerem za vas gledamo, spremljamo, beremo, preizkušamo in poslušamo serije, filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov od F do Z. Obot, upiti berzerkeri z ognjenika divjajo, tako kot skoraj vedno, Mito Gegić, Servus, Igor Harp Jo. in Aljoša Harlamov. Tokrat imamo za vas znova gosta in sicer je drugič z nami, je prvič v živo, igralec, režiser in scenarist Luka Marčetič. Luka, Živijo. kako si? Pa tako, srednje dobro. To je glih pravi feeling za naš podcast. Kratka, Luka je srednje dobro, upam, da ste vi boljši. Današnja epizoda je, kot smo napovedali, posvečena vam je zmanjkal filmu Severnjak, The Northman, ki ga lahko še vedno ujamete v kinodvoranah po Sloveniji. Če filma še niste gledali, potem za vas velja standardno opozorilo, epizoda bo vsebovala kvarnike. Če bi radi film pogledali neobremenjeno, imate zdaj še čas, da nehate poslušati epizodo. Poglejte najprej film in se k poslušanju epizode vrnite, ko vam bo to uspelo. Vsekakor pa se vrnite. Če pa vas film ne zanima tako zelo, nam je sicer žal za to, ampak vas bolj zanima naš klepet, potem pa na konja, trdno se oprimite Valkire in Valhalla, prihajamo, maestro Wagnerja. Oče, maščevali te bomo, mama, rešili te bomo, podcast, posneli te bomo. Kdo se to spomnil? To je... Prej sem se spomnil. Ti si. Ja, Mito je to, ti si po mojem to napisal, sem noter, ne? Ja. Okay. Samo jaz sem napisal to, maščujemo rešujemo mati, ubijamo Fjolnira, uro pa pol. Ne spojljate, da to vse pišete, poberete, lahko veš, vse gre iz glave. Zveni pa spontano, ne bo lažje. Jaz sem hotel samo za začetek te epizode povedati, da s to epizodo, ki je 122, smo uradno prehiteli Filmflow. Filmflower, ki morata dati ven 121 epizodo, v kateri sem jaz gostoval. Tako da so vsekakor tudi, če bi bila danes zunaj ali pa jutr, so eno epizodo za nami in od zdaj naprej vedno bojo vsaj kakšne epizode. Zdaj samo še delamo razliko. Gremo moški in gremo Northman. Skratka, postali smo najdaljši podcast posvečen tudi filmski umetnosti v slovenščini. Skratka, imamo najdaljšega. Yeah. Ta epizoda bo grozna. It's perfect. Obligatorni dick joke je bil tole. In smo na Northmanu oziroma Severnjaku, filmu iz 2022, zdaj ga lahko ujamete v kinu. Sam nekaj malo materijala, infodampa, preden začnemo se pogovarjati o filmu. Žanr, kar nekaj žanrov, film prega, zgodovinski film, drama, akcijski film, maščevalka, fantazija, grozljivka, skratka marsikaj. Režiser in soscenarist filma je Robert Eggers. Jaz sem bil nekako prepričan, da je posnel več kot 3 filme. Pa je to njegov 3. film. Ja, Midsommar ni njegov, pa Hereditary tudi ne. Ja, evo, točno to sem... Ker je ista... Točno to sem pomislil, da bi bil, ne vem, nekako sem štel Midsommar. Podoben vibe imajo filmi tega drugega človeka. Ari Aster. Arija Asterja. In, ta drugi človek. On je tudi naredil tisto, ko zasleduje It Follows. Ali je to nekdo tretji? Mislim, da nekdo tretji. No, prvi, tretji. Super, telefilmi pa še oni gospod Jennifer Kent, Babadook, so nekak isti horror vibe imajo. No? Smart horror. Elevated. Recimo, imaš prav, elevated horror. Skratka, do zdaj posnel The Witch iz 2015, v kateri je igrala Anya Taylor-Joy glavno vlogo, in The Lighthouse, v katerem vidimo Willema Dafoea, ki ga vidimo tudi v temle filmu. O Lighthouseu smo govorili večkrat, med drugim v 33. epizodi posvečeni Leafu 2019. 2019, kje je še to? Drugače je soscenarist tega filma, drugače tudi Sean
najbolj uveljavljen islandski pisatelj in avtor številnih del, nagrajevan romanopisec, tekstopisec, scenarist, dramatik, predsednik islandskega pena in tako naprej. Kot pesnik je napisal tudi nekaj besedil za Björk, kar mogoče ni za odmisliti. In pa za besedilo, ki ga je napisal skupaj z Larsom von Trierjem za plesalko v temi, je bil pa nominiran za Oscarja. V slovenščini pri založbi Cankarjevi založbi, kje druge, imamo 2 knjigi v enem. In to je ena redkih, to je knjiga, ki jo lahko krog obrnete in berete z obeh strani. Na eni strani je Modra lisica, na drugi Deček, ki ga ni bilo, obe je prevedla Anja Golob. Vidiš, oboje stransko to. Ja, spet smo prešparali. Si ti urejal? Ne, tega pa nisem jaz rekel, to je pred mojim cajtom. Poglejmo na hitro še mogoče igralce. Aleksandra Skarsgarda, ki igra Amletha, gotovo poznate iz True Blooda, kjer je bil Eric Northman. Drugače je igral še v Melankoliji, pa bil je Tarzan, pa v seriji Big Little Lies na zadnje smo ga tam gledali. Enako smo tam gledali na zadnje Nicole Kidman, ki jaz mislim, da je ni treba posebej predstavljati. Mi smo pa jo na zadnje gledali in omenjali v filmu Being the Ricardos v naši oskarjevski epizodi, sem malo pobrskite nazaj, par epizod. Potem je Claes Bang, I guess Claes. Bang. To je najboljši priimek na tem svetu. Absolutno. V zadnji sezoni serije The Affair je igral, v filmu The Square, pa v miniseriji Dracula, ki nam ni bila toliko všeč in smo enkrat mimogrede omenjali. Anya Taylor-Joy je Olga, njo poznamo iz The Witch, kot sem že omenil, iz Splita in Glassa, pa iz 5. in 6. sezone Peaky Blinders, najbolj pa ste si jo verjetno zapomnili kot šahistko v The Queen, kako je se? Damin Gambit. Damin Gambit. Kako takoj postane v slovenščini še en tak bolj elevated, neki horror, ampak ok. Potem imamo not Ethana Hawka, kdo bi si mislil, trenutno ga gledamo kot super zlobca v Marvelovi seriji, miniseriji Moon Knight, pa Willema Dafoea, ki sem ga že omenjal, na zadnje smo ga videli kot Green Goblina v Spider-Manu, ni poti nazaj domov, ali kaj že, in pa sicer pa je tudi Noidi Zvulko v DCEU-ju. Omenil bi še Gustava Linda, ki je igral v islandski seriji Jordskut, pa v Riders of Justice ima tudi eno vlogo, o tem filmu smo govorili v 107. epizodi. Notar je Björk, zato smo jo prej omenjali kot vitkinja. Björk najbrž poznate bolj po platah, ampak če slučajno ne veste, je igrala v Plesalki v temi, Trierjevem filmu iz leta 2000, ki ga je vsekakor fino videti. In pa Ingvar Egard Sigurdsson je bil čarovnik, ki pa igra eno pomembnejših vlog v Trapped, skratka v Ujetih, v kriminalistični, mislim, da je tudi islandska serija. In to je bil kratek pregled vseh ljudi, ki nastopajo v tem filmu. Par drugih je še, ampak... Večina teh jih preživi, se mi zdi. Ja, večina teh. Razen. Ne bomo takoj s tem začeli. Skratka, film Severnjak, pogledali smo ga vsi in Luka bo odprl z nekim splošnim mnenjem o filmu, zakaj se mu je zdelo, da bi recimo... bilo smiselno, da gostuje v današnjem podcastu. Ne vem. Jaz imam love-hate relationship s tem filmom. Okay. Rad ga imam, ker je tok preprost, se pravi, imaš čuj očeta, reši mamo in ubi Fjolnira, strica. Fjolnira. Tok je preprosto, to je film, ampak po drugi strani ga hejtam, ker je samo to. Tako da je bilo premalo. Naenkrat mi je to in dobro in slabo. In slabo mi je tudi to, pač hkrati, da ni prinesel nič novega, no? Dosti je basic v osnovi. To me je motil. Zdaj smo že v času, ko imamo že milijon nekih stvari na voljo in smo že tudi videli, tako da mislim, da vsi te novi izdelki morajo prinesti nekaj novega. Ne? Tudi čeprav je zgodba stara, koliko že časa? Ja. 1000 plus, ja, ajde. No, je vse ne vem, nekako, ko to gledaš, si že to videl 100-krat. Enak problem sem imel z Dunom, pa vem, da verjetno ste fani, ampak tako nekako, ko sem ga gledal, mi je tudi bilo to neki The One, on bo rešil cel
Universe in tako naprej. In to smo tudi že gledali. Čeprav to je spet zgodba, ki je original in ta zgodba je bila prva v tem, ampak malo prepozen pol to gledaš. Tako, ja, najbrž je to fora, ne vem, ker sem imel podoben feeling, ko sem s kina prišel, pač, ja, to tako sem tinežer rekel, ful je enodimenzionalno, ne? Ampak maščevanje je v bistvu enodimenzionalno, ne? Se mi je škoda tle preveč, v bistvu noter inštalira, da bi, ne vem, napal te zadeve. Po drugi strani pa ta remake, pa gledaš original, pa se ti zdi, da je še en remake, v bistvu je pa nekako the real thing, ali pa vse ta prva stvar, ki je vse skupaj začela, ne, isto pred Duno, ne. Tale The One Chosen One je v bistvu Dune, pred tem imaš zelo malo teh zadev, Arthur mogoče, ne, ampak tako da ja, imam zelo podoben feeling, ko sem prišel, ne, ampak jaz za razliko od tebe, naprej, če tu bi zdaj dodal nekaj, ne, se mi zdi, da ful teh enodimenzionalnosti, ne, ta atmosfera reši, veš. Tale zgodovinska natančnost, ne, pa zelo fin pristop do samega procesa, produkcije in tako naprej. Mislim, da so se dobro zavedali, da imamo zelo neki simple, pa moramo res narediti orang zadevo, da bo stala, da ne bo zdaj folk res, tako kot je Aljoša, mislim, da doživljal v kino, ne, da bo folk mogoče kinkal, ali pa da jih ne bo skozi film spravljal. Sej to mi je pa produkcijsko mi je vrhunsko, jaz sem užival tukaj 100%, kar se tiče in zvoka in slike. In je nekak cel film tak nek eye candy totalen, ampak še predvsem zvočni, tako da mislim, da je ta film nujno gledati v kinu, pa čeprav jaz skozi govorim, da ima vse in da film mora zdržati v vseh formatih, ampak ta je tako, če ga ne gledaš v kinu, raj ga ne gledaš. Mogoče pretiravam, ampak definitivno bo dosti manjši efekt, če ga boš gledal doma na televiziji, pa še to na televizijskih zvočnikih, ki ga po moje večinoma ljudje imajo. Tako da tukaj se strinjam, da je totalen užitek bil, kar se tiče produkcije, manj pa kar se tiče zgodbe. In tudi nekako zaključka, ampak vse to je del zgodbe. Ja, jaz bom za sekundo ne hudičev, ampak Jezusov odvetnik bom pač mito ta popravo, da seveda Chosen One je biblijska stvar, da ni izumil tega. Ampak sci-fi žanr. Fantasy žanr. Razen če boš zdaj Biblijo rekel, da fantasy. Pogovarjamo se o Bibliji. Bravo. Leteče kočije in take stvari. Ne, hotel sem sem na tej točki, pa če reč, ker smo zdaj že malo odprli, mogoče Igor ti obnovi zgodbo na hitro in seveda poveš, o čem zdaj Mito in Luka govorita, kaj je tu osnova te štorije. Osnova štorije je zgodba, legenda o Amletu, ki je stara prek 1000 let. Prvi jo je zapisal slovničar z najboljšim imenom vseh časov, Saxo Grammaticus. Mislim, wins, ne gre. Ti si rekel en jazzist. Ja. In v bistvu je predloga te zgodbe, pač tole, kar je Saxo napisal, tudi to, kar je Shakespeare uporabil pri Hamletu. In sicer se gre za zgodbo o princu, ki mu stric ubije očeta in se poroči z njegovo mamo in potem on ga maščuje, nekam še ponavadi odpotuje, vmes pride nazaj. V večini legend on dejansko zmaga, potem pa gre še nekam, pa ga bek spravijo, za razliko od pač Shakespearove verzije, kjer pri tem poskusu umre in isto kot tukaj. Spoiler alert. Ampak tukaj potem vseeno je en twist na koncu, za razliko od Hamleta. Pa presenetljivo veliko verzij te zgodbe ima, da neko varianto s pobiranjem davkov vmes, kar se mi zdi zelo nevikinško, ampak najbrž, da imamo malo bolj romantiziran pogled na vikinge, kot, mislim, vse so morali pobirati davke, kaj tečeš. Kratka, to se tudi tu zgodi, tale Amlet je mlad fant, njegov oče se vrne z bojnega pohoda, mislim, plenilskega, in potem ga stric ubije, prevzame kraljestvo, on uspe pobegniti, potem ko en nos odgrizne zelo.
Gajsno. In potem na eni točki mu Bjork reče, je stari, pozabil si nazaj, moraš iti. In pol gre nazaj in zelo premišljeno tke to maščevanje, kar je bilo meni zanimivo. Zgodba je preprosta, ampak to, kako on tke maščevanje, ki predtem ga vidiš zgolj, kak je pač morilska mašina, potem pa točno premisli, kaj bo naredil in kako to narediti. In to izvede, basically bolj ali manj tudi to. In pač tale čarovnica, ki jo igra Anya Taylor-Joy, mu pomaga deloma pri tem, s tem, da kar je pa mene ful razočaralo pri filmu in mislim, da je pač posledica tega, ker tudi sem v enih intervjujih z režiserjem prebral, da pač test audiences pa studio pa to, tisti dialogi na koncu med njima, ko si izpovedujete ljubezen, je nekaj najbolj lesenega in tako zelo ciljeno deluje. Šekspirijansko je malo. Tako, svet je oder, tale ladja je oder, mi dva smo pa tle. Ampak, ne vem, po drugi strani cel dialog, ki ga ima on z Nicole Kidman, svojo materjo, tam na koncu tisto je bilo super napisano, super delivery, ona res dobro odigra. In tisto potem z Anjo pa je tako, da ja, zdaj smo po enem drugem filmu, Glej sonce je nenadoma, malo smo še zadeti od tistih drog, ki se nam jih dala, imejmo se radi. Jaz sem tako film, se mi zdi, da nas sploh ne pusti preveč cajta od njuni zgodbi. Ravno dovolj, da imaš, da veš, da je neki, ampak to maščevanje očitno ne popušča dovolj za ljubezen, da ni tele placa. Ja, v bistvu mene je zelo spomnilo na podoben disaster na koncu in to je v mislim, da Lov na čarovnice naslov po drami McCarthyja. Aha, ok. Arthurja Millerja. Tako po McCarthyjevih procesih. Ja, in je film, precej obupen film, kljub temu, da igra Daniel Day-Lewis, eden od 2 ali 3 filmov, ki niso v redu, v katerih je on igral, pa Winona Ryder in tam tudi ima ta en tak priblisk, dajva živeti in imeti prihodnost in potem, ne, treba je za pravico se boriti in umreti in to je to. Ja. I dig it. Ne vem, kaj ne rečem. Ja, zelo zanimivo. Meni se je sicer tudi zdelo to, kar je Luka nekako začel, ta preproščenost zgodbe oziroma neka ta enosmernost cele zgodbe, ampak meni se je to zdelo v redu, ker se mi je zdelo, da zelo dober odpira neko temo, ki je pa mogoče že mito ene parkrat zdaj nakazal, o tem maščevalnosti kot neki zunanji sili, ki ni nujno njegova odločitev ali pa volja glavnega junaka. Jaz mislim, da je zelo jasno prikazano, oziroma zelo zanimivo prikazano, kako se v bistvu ta maščevalna sila polasti junaka, kako mu v bistvu ta čarovnica, ki jo Björk igra, reče, pač ti moraš iti, dovolj si izgubljal časa, karkoli je pač počel kot bezrker, tam pač pobijal, napadal, osvajal, in pač moraš iti, nimaš druge, in potem se še ta krokar prikaže in mu pač, ki je njegov foter, in mu tudi ga pogleda, I guess, tako da pač on ve, da mora iti, in pač on gre, in ja, nima cajta za nič drugega, ne. Tudi v resnici, zakaj, jaz ne bi rekel, da je ravno on premeten, ko začne te pač raztelešati te ljudi, pa jih zelo, bomo rekli, umetniško inštalirati na skednje in podobno. Umetniško, če tako. Hannibalovsko, recimo. Ja, tisti je zgledal... This is my design, veš kaj? Ja. Tisti je zgledal tako kot neki iz moderne galerije, recimo, ali pa nekaj takega, skratka. Bolj kapelca, kaj štiri. Bolj kapelca imaš prav, ja. Evo, hvala Igor, da me je popravil, to bi mogel mito pa. Zato, ker je to taka zelo 90s kapelca, ampak ok, pustimo obstaje. Ja, skratka, on to počne zato, ker preprosto še ne more ubiti strica, ker mu usoda ni še naredila vsega, kar mora narediti, da on lahko ubije strica. In to je bilo meni zelo zanimivo, meča ne more ven potegniti na neki točki in se bori tak z njim tako. Skratka, narekujejo mu neke zunanje sile, foter, pač družina mora maščevati, s tem, da seveda pol on v tem twistu, ki ga Igor omenil, ugotovi, da je vse skupaj malo brez veze, ne? Da v resnici pač mama je čist cool, da je stricem, da je ne rabi rešiti pred nikomer, ne? In da je mogoče bil njegov foter, ni bil pač tisti človek, ki ga pač ne vem, koliko je bil takrat star, 10-letni froc pač vidi kot pol boga, ne?
Ampak še vedno ne more se izogniti svoji usodi. To je njegova usoda in konec. In tudi vse te vizije, ki so noter, in ves ta horror element je meni v resnici to polaščevanje enega človeka, ki je samo orodje v rokah usode, družine, bogov, česarkoli, nič ne more spremeniti na tej poti. To se mi je zdelo pač tako. Dobro. Okay. Ja. Okay. To je zelo potem v duhu čarovnice v bistvu, ne? Ker tudi ona ne more prav zares ubežati tej svoji poti v čarovništvu. Čeprav potem dejansko to, da ona reče, kaj že, I want to live deliciously ali nekaj podobnega, je dejanje, akcija, ki ga izvede, kljub temu, da se jo vse vodi naprej, je to njena akcija, da se vseeno za to odloči. Ne? Ja, čeprav spet, a se odloči, a se s nas prijazni, ali pač da agens neki zunanji volji, ki v resnici, zato ker nima itak od meni izbiranja, raje greš pač, ok, pa bom, raje se odločim, da bo deliše slikati, pa da je bilo pod prisilo. Mislim, lahko bi umrla drugače. Ja, ok, to je tudi res. Mislim, zanimivo mi je, ker pri Svetilniku smo zelo podoben film. Tudi tam je ujetost in je nek mit, ki jo žene in je neka podložna sta neki tej bitju ali kakorkoli, že karkoli biva v tem Svetilniku, kar Willem Dafoe pač tam hrani ali karkoli počne. S tistim noter se mi zdela zelo podobna zgodba in posod pač Eggers uporablja te mite, neko zunanjo podlago, neko štorijo, ki je nad tabo in te v bistvu ti imaš zelo kot človek zelo malo izbire znotraj tega, kaj lahko narediš, pa kaj lahko spremeniš, ampak te to kar puša nekam v neko smer. To se mi zdi zdaj že pač res tako, da je ena leitmotiv. Ja, nek leitmotiv njegov. No. Kako pa ti vidiš to, Luka, v kontekstu slovenskega filma? Ja. Recimo imate tudi pri Hostar 2 take teme odpirate. Ne, zares. Veš kaj, hotel sem vas še vprašati, a ste vi bili navezani na tega lika, tako čustveno, ne vem, a ste hoteli, da zmaga, a vam je bilo kaj bed zanj, ker sem imel to, jaz sem se ful kregel sam sabo skozi v glavi, ker on je zelo nek neprijeten možakar, konstantno, ne? On sicer zgubi očeta in pol je mal buhu, ok, to je bed, in pol zbeži in pol rata ta nek primitiven viking, ki tam kolje ljudi, ne? Jaz sem takoj tam zgubil, čakaj, ok, kaj boš ti zdaj naredil, da bom jaz v bistvu zate navil, ker ok, ti si zgubil fotra, ampak zdaj pa tukaj kolješ neke ljudi, ne? Druge fotre, In ja, ne samo fotra, ampak otroke tudi in žene in pol on kar nadaljuje to svojo pot do konca in kakor si rekel, skozi gre po tej poti svoje usode, medtem ko on je le pač nek človek, sicer zelo ozko gledan in primitiven, kar me je tudi motil in sem nekako upal, da bo vsak čas nekako stopil stran z te poti, nekaj spoznal, ampak v resnici nikoli do samega konca nič ne spozna, ni ono, ok, jaz imam tukaj prosto voljo, I free will, prosto. Ja, Svobodna volja, ja, da bi, jaz v bistvu ne rabim tega narediti, jaz lahko naredim to, jaz lahko v bistvu postanem oče in sem nek cool oče otrokom, ki dobi to priložnost, ampak še takrat se reče, ne, to je imel usoda, jaz grem do konca in pol premaga tega sovražnika svojega in zato tudi dobi v bistvu nagrado celo, ko gre v Valhalo in ga peljejo in on je zmagovalec, čeprav vem, da je to Hollywood, ampak moj alternativni konec, ki bi meni bil ful dober, je pač, da bi on spušil tist boj not. Zgubil bi in s tem bi pač nekak film sporočil to, da maščevanje ultimativno ni mogoče najboljša rešitev tukaj. In je pač bil bi nekak slabši konc za gledalca, ampak meni bi bilo hudo, zelo pogumno in pač sporočilnost bi bila tudi boljša. Malo večja tudi kritika mogoče na to, na ta toxic
masculinity, ker mi je ful smešno uporabljati sploh ta izraz pri vikinškem filmu. Come on, vikingi stari. Opcija bi tudi bila, kar dejansko se zgodi, če zdaj pač on verjame v Valhalo in celo sceno, se ni on edini, ki umre v tem dvoboju, tudi njegov stric umre v boju in torej gre v Valhalo in torej, ko je v Valhala gre gor, ne nese sam njega, ampak še Fjolnir zraven. In tak, hej. Zdaj smo tukaj. Let's fight forever. Ja, moja empatična vstopna točka je bila, da sem si ga v bistvu zastavil kot ujetnika. Da ta svet, v katerem živi, ječa dejansko. Da on ne more ven iz tega. Da v bistvu bogovi mu nastavljajo ječo, maščevanje mu nastavlja ječo, družba mu nastavlja ječa, toksična maskulinost mu nastavlja ječa. Skratka, vse, kar on počne, pada iz ene ječe v drugo. V bistvu še ko se zažge z tistim signijo, da je sužen Fjolnira, je dodatna ječa, še tisto dodaten znak, da si v bistvu neizogibno začrta na neko pot. In nikjer, to se strinjam stavno, nikjer mislim, da niti nima on možnosti ga izstopa. Zelo hudomušno bi lahko celo rekel, da ko sta na ladji, se on mogoče zave, poroka je še ena ječa. Boljše, da grem nazaj. Boljše, da grem nazaj. Haha, joke, ampak a veš, kaj mislim? Tukaj sem se dejansko smejal, ko sem mislil, kaj bom zdaj skočil dol z ladje, pa plaval do otoka in dejansko nič, šibam, pok, voda. Nek Fonzija, veš, čau. Tako da meni je bila ta empatična vstopna točka v bistvu to, kot nek grški lik iz grške mitologije, iz neke Odiseji mogoče, ali pa kaj tazga, da v bistvu je vržen v... Mogoče Ojdip. Pardon, da v bistvu nima izbire, kako sploh kaj narediti. Tako da ne rabi on meni biti brihten ali inteligenten. V bistvu je res zgolj killing machine, pa fucking machine, pa ne vem, kva še berzerker, ki je tam. Vsi so mi bili oni kuški, po koncu boja so berzerkeri tako malo na stran potisnjeni, kamera je gleda, oni vsi ful nekako tako so pihajo kot kuški z jeziki. Še se niso človečni. Ja, medtem ko se pol kamera, niso se še vrnili nazaj, ali kako ne, medtem ko kamera kaže, kako vse, kako služne ločujejo, pa potem one, ki jih treba še zažgati tam. V resnici je bilo meni to zelo zanimivo, kako je prikazano, ne vem, če je to zdaj, koliko je to zgodovinsko točno, ampak oni so tam neke na pol poblaznele živali, ker pač tisti prvi napad, da pač pobijajo najhujše, pa pride oni calculating bitches, ki so pač tako, ta je prešipka, pač na ogen z njo, ta bo ok, te polovimo. Se mi zdelo tako zelo, tako res, delitev dela, pa te stvari, tako če trak. Če pa hvala Mito, da si čudovito parafraziral oziroma povzel Prešernovo življenje ječa, čas ni rabel hudi. Ni zakaj. Tako da, meni je bilo to, ni ful, ni tudi najboljše portretirano, da tako se izrazima, zato ker v bistvu ta človek, kot si ti rekel, je brut, je tako zelo grobjan, morilc, siljevalci, ne vem kaj še vse. Ki nam ne da dost, da bi mu odpuščala, pa da nam dovoli vstop v njegovo psiho ali pa nekaj tazga. Ampak takrat, ko si majce sleče. Sploh, tako bom rekel, sploh ne takrat, ker v bistvu, fuck off, bež s tem stranjem nekaj. V bistvu tako, bolj se mi smili Anja, naprimer, njen lik, ali pa tudi Nicole Kidman, ker jaz si ne verjamem najbolj, a veš, ko ona potem v drugem delu filma razkrije, da pač ne tvoj oče bil takšen pa takšen. Meni je ona tam v eni kritiki je bilo zapisano, she pulled the female joker, smo tako, wow, ok, I get it, ja. Da si je zmislila, misliš to? Ne vem, mislim... A se to kofurala v to, da pač to zdaj verjame? Jaz verjamem, da v bistvu kaže, ker Eggers je rekel, da ta film skušal biti čim bolj natančno zgodovinsko. Tudi, naprimer, v enem šotu je zgolj ena ženska vikinga, mislim, ki je na ladji. Je rekel, zdaj takole, vi imate neke mite, da v bistvu so bile ženske vikinginje, ki so bile bojevnice, ampak pač žal zgodovina
ne potrjuje, to, ker pač to je bila vseeno neka mega hardcore patriarhalna družba, kjer je ženska bila v bistvu že kaznovana, če je imela zgolj moška oblačila na sebi. Ne. Tak da, a se jaz motim, da sem videl eno žensko na konju tam, ko se fajtajo v vasi? Ne, mislim, zgolj kaj vem je za on shot, ko prvič vidimo starejšega Amleta, ladja za njo je v bistvu ženska bojevnica, ki deva takt ali nekako, da je tu se želel Eggers pokloniti enemu grobu, enemu iz zelo redkih ženske bojevnice, ki so ga našli iz tega obdobja. Drugače vse, kar je on, je rekel, še najmanj verjetne oziroma netočne, so frizure vikingov. Ker večinoma je rekel, večinoma je folk imel neke tale, kako se že skleda kat, ali Blackadder kahljico, ne? Prva sezona. Je pa rekel, da je mogel čisto malo spremeniti, zato da je imel tale drugo poglavje Land of Rus, pa vikinge ločene kulturno nekako tako. Drugače pa bolj ali manj je bil to neki enovit kulturni prostor z istim fashion sensom, samo tako izrazil. Tako da, v bistvu, kar se tega tiče, je v bistvu zelo šel noter v te detajle. In se mogoče na tej podlagi tukaj vpraša, mar ni lik Nicole Kidman, te kraljice Gunnar, Gudrun, si izbral laž ali pa laže življenje, pa njega, svojega sina iz prvega zakona, v bistvu mu povedal to laž, da se je obral na svoje življenje. Kakorkoli. Meni se tudi zdelo, da kljub temu, da pač rečejo, da Fjölnir zgubil kraljestvo, da on je dosti zadovoljen videti. On ni, da bo zdaj safrfural, hočem nazaj Škotsko. Eggers je rekel, da kao tisto severna Škotska bila, ker se prvo dogaja. Land of Rus je Kijevska Rusija. Tak da v tem času, da pride ta film ven, kjer pobijajo ljudstvo, ki se jim reče Kijevski Rusi, se mi zdi mind-boggling, pol pa Islandija. Ne? Ampak Fjölnir in Gudrun actually delujeta dosti zadovoljno. Mislim, ful manj stresno je po mojem, kot da pač moraš imeti ovce in par vazalov in tam fuzbal špilati ali karkoli je to, kot pa konstantno neke bitke, kjer te hoče vsake toliko nekdo ubiti. Itak. Ampak tudi mislim, že zelo na začetku so za ženske like rečeni, da so v bistvu one ta pametne, one, ki vodijo. Medtem ko moški, kako so rekli, so namenjeni za to, da umrejo v bitki. Ne? To je v bistvu celo od kralja Arvandila, torej Ethan Hawkeovega lika, ne bilo rečeno, posluši ženske, zato so brihne pa tako naprej, nekaj reče mlademu Amletu. Ne? In tudi, če se ne motim, kralj, torej Ethan Hawke reče svoji kraljici, zaštihali so me, vse, kar jaz še zgolj želim, ker ne morem več očitno voditi, iti nazaj, da me na meč napičijo. Sorry, če bi bil za srednjeveška vikinška ženska, bi se rekel, pa 5 pa za pit se pizdati materna, razumeš? Pa boljš, da jaz dobim nekega novega kerlca, ker drugače itak v tej družbi ne moremo spet. To se mi zdi, da je nekako je zgrajeno pa ponujeno za takšno interpretacijo. Ne rečem, da je prikazana ali pa portretirana. Mislim samo, da je bilo zgolj ravno dovolj tukaj dano, da se pač ta, kako ne rečem, ujetost marsikaterega tega lika mogoče še lahko malo bolj ponotranje. Itak gledamo bolj ali manj res Amleta, ampak tudi ostali so zelo ujeti v to njihovo lastno ječo. Razno mogoče je res, torej, kak je že, Fjölnira brezbratnega, ki se je odločil brata zaštihati. On je, se mi zdi, edini, ki ima neko agendo. Oziroma, ki se je odločil za neki, on pa ta šit malo spremenil. No, pa on je brez nosa se je odločil, da bo pač še naprej živel. Dihal še naprej, zadihal na polna pljuča. Tukaj pa moram pohvaliti film, da je kar pač realističen. In to sem se pod vprašal, kako narediš nek neprimitiven film o zelo primitivnem narodu? Ne vem, če lahko... Slovenski filmarji skozi sprašujete. Nisem sicer gledal Valhalla Rising od tega Nikolasa, ampak ja, pač odločil se je narediti nek realističen vikinški film in to pač to se mi zdi, da je. Itak. Tako da mogoče tudi, če bi šel v neke te smeri, ki sem prej govoril, ne bi bilo tudi posledično realistično in bi bilo malo drugače vse skupaj. Ja,
Se mi zdi, da v bistvu ima film zelo, tako kot smo na začetku rekli, tale simple premisa, maščuje očeta, reši mati, ubije on ga brezbratneža. Da je to. Ne? Se v bistvu, pol imaš ti v teh 137 minutah v bistvu zelo malo za narediti. Še posebej, če zastaviš produkcijo pa režijo, kot jo pač Eggers naredi, ker pač eni šoti so dolgi, one takey, tiste velike scene, panorame, ki priznam, nikoli ne zapustijo nekega feelinga, da veš, kje si, kaj se dogaja. Ampak naprimer že ono, ko gori od Fjolnira domačija, da se tako izrazim, kjer sužni zažgejo, to islandsko bajt, to traja tako, meni celo večnost, pa vidiš to silhueta velikega Amleta, ki se pač naslaja nad tem maščevanjem dodatnim. Maščevanje plus. Nov pretočnik. Ja. Ne vem. Mislim, da film se strinjam s to oceno, da v bistvu kao malo ponuja, da če kot sodobni gledalec, predvsem kot prvo, imaš primitivni lik, primitivno kulturo, kljub temu, da Eggers v intervjuju govori, to je multikultura, veš, on obesek njegove arabskega porekla je šur stari, samo pač, a veš, mislim, to je vse za IMDb stranice, ne? V osnovi je pa to res basic zadeva, ki pa potem teh 137 minut mora zafilati in mislim, da je predvsej uspešno zafilal z nekim epskim, realističnim prikazom tega istega primitivizma. Zdaj pa mene zanima, tako, ko gledaš to kot filmar, ne? Ti vidiš, kako so nekatere te stvari zgrajene. Mislim, lahko na nek način reverse inženiraš kader sproti, ko gledaš, ali te preveč not potegne. Ali vidiš, tu so zgradili take kolibe, tu so jih tako zažgali, ta kader, long take, te bitke so toliko in toliko krat zvadili. Jaz imam to nesrečo, da sem dejansko imel izkušnjo s takšnim setom in s takšno produkcijo, ko sem bil v oglasu za igro mobilno Game of War, v kjer je nastopala Kate Upton. Jaz sem bil ta nek kao heroj, ko ubije tisto pošast z več glavami, kako se reče? Hidra. Ja, in tam so zgradili tudi to neko naselje in vsi so bili v teh kostumih in mečih in točno se spomnim, kako sem se tako malo med pauzo sprehodil tam v tem setu in folk je pač tam ležal po tleh, niso imeli telefonov, ker niso smeli in so pač sam ležali in so se pogovarjali in sem se res počutil majkami, kakor da sem tam. In ko sem gledal ta film zdaj, sem prav točno to pomislil. Sem obujil spomine na tista, ne? Tako da padel sem ven, moram priznati, ampak to je zato, ker sem imel res to specifično izkušnjo. Ne vem pa, kako je pri drugih filmarjih, ki pač tega niso imeli, ampak verjamem, da tu pa tam te vedno neki vrže ven, no. Ziher. Pač doskrat si not, ampak pride do ene, recimo ta scena s čovni na začetku, na začetku, dost zgodaj. Drugo poglavje, ja. Ko je ta šot, ko kamera potuje povsod po teh čovnih, pa gre po reki, pa tako, pa si misliš, wow, kako je to narejeno. In pa malo začneš o tem razmišljati. Tako, no, tehnične stvari, absolutno ti padejo na pamet. Ko to gledaš. Ampak ni pa, da je to da je ogled slabši zaradi tega sploh, ne. Ja, sej. Koliko pa se ti zdi, da bi, če bi nek slovenski, srednjeveški, zgodovinski film to vrstni delali, koliko bi bilo to neizvedljivo ali izvedljivo, da bi podobno raven realizma dobil kot tukaj. Pa zdaj ne rabi biti nujno nasilje, se lahko je pač karkoli. Ja. Ne, mora biti nasilje. Ne, mislim, mi smo bili ful bolj miroljubno ljudstvo. Ni že oni, ki so nas klali, pa ne. Ja. Tam problem budžeta je, drugače imamo vse, no. Tam problem budžeta. Kar pri Savici pa 90 milijonov, prosim. To so milijoni, žal. Mi imamo 3 milijone za vse, no, malo več, ampak ta film bi pa rabil pač, ne vem koliko, 10 plus. Ja, ta je bil 70. 90 je z advertising. Ampak ta je pa res bil tudi drag. Se da narediti cenejši kostumski film.
kot si rekel, nek miroljuben, to ti že ful spusti stroške. Bolj manj kečapa na svetu. Pa bolj realistično bi lahko zgledal. Izvedljivo, čist sam budžet je problem. Zato pač slovenski filmari morate še druge stvari delati, ne? Tudi tebe smo nazadnje videli kalnariti. V Bohinju in pa še v Ljubljani. Lik, ki je doživel ki je imel nek saplot. Ja. Mene prav zanima, bomo to v 4. sezoni videli, kaj je tega, a bo še kje se pojavil. Ne, v eni 5. bo ta kelnar morilca. To so že tukaj Ne, imel bo že svojo gostilno. To so že tukaj misliš. Ker so tako dolgo je trajala ta scena naročila, da so že mislili, da je nekaj na tem. Kako si se pa počutil ob tem, ko veš, da tisti lokalni sankafiči nimajo solate? To pozabim. V bistvu bolj sam razlagam, ne smem pred kavaco zajebati, ne smem. No, pa pred Jano Zupančič. Aha, To je, valjda. Tudi proper. Skratka, če se vrnemo nazaj k filmu, meni je bilo pač zanimivo ravno to, kar smo še pregovorili, pač ta realizem po eni strani, totalni zgodovinski, oziroma kolikor se da najbolj zgodovinski realizem, ampak po drugi strani je pa ta zgodovinski realizem celo do te mere, da so ti njihovi miti ali pa neka verovanja, v katero oni verjamejo, skratka miti, s katerimi živijo z njimi. Skratka, imaš tudi to, mislim, da je po moje tale zbirk celo prvi prizor tega. Dobro, pustimo tamle z Defoejem, ampak ti so neke droge in ti si še lahko pojasniš racionalno, recimo, medtem ko že Björk njeno... Pravzaprav so tam tudi droge, se ti pokaže, oni, ki se pripravljajo v okove, odeti se drogirajo poleg, Vse droge so bile pomemben del te kulture. Vse so še dan. Vsake kulture. Vsake. In oni so zadrogirani in potem pač bi on lahko imel post, pač ono, kako se že reče, ko imaš potem, ko se flashback. Ker zanimivo se mi je zdelo, da po eni strani nekatere scene so kot da prikazane potem še realistično. Imaš ta boj z temle kraljem pod goro, skratka v srednjem svetu. Odina vidiš, pa ta Valhalla vzpon. V bistvu, Skarsgård je mislim, da pri Colbertu v intervjuju rekel, da je želel prikazati film oziroma narediti film, kjer pač je nek svet, portretiran svet, kjer ni ateista, ni v bistvu zdaj nekega, ki ne verjame v Valhallo. Vsi so pač totalno not in da se ti tam le prikaže Björk kot nek gnostični vedež, vedeževalka, ki potem napove tvojo usodo ali pa ti da brco uri, da pet nazaj nabirati maščevanje. Da je to vse totalno normalno, tako itak. Da pač tako... Mislim, tako normalno je te vse skupaj prikazati. In se mi zdi, da v bistvu, imaš ono drogico na začetku, pa ta berzerker sceno, ampak kasneje ta Valhalla, pa tudi njo, pa niti ni takega odmika od tega realizma, ki je zastavljen. Mislim, meni se zdi, da isto kot pri čarovnici lahko celo zadevo razložiš racionalno na osnovi psihoaktivnih substanc. Ker v čarovnici tudi oni se menijo o tem, da jim propade, da jim je žito propadlo in dejansko vidiš, kako izgleda, in to je pač ena ta plesn, ki je psihoaktivna in se v srednjem veku in kasneje tudi dostkrat zgodilo pač ljudem, da so se zadrogirali z pokvarjenim žitom. In je rekel, da je to način, na katerega lahko interpretiraš čarovnico, ampak da ga on mogoče ne bi, ker pač noče zapreti drugih možnih interpretacij. In mislim, da tukaj je čist isto dela, da čim per Lighthouse pa ona 20 pijeta. To ne more dobro vplivati na njeno psiho. Pa samota in vse to. Ker to sem hotel reči, pač, ko se on z tistim kraljem pod goro ali tistim skratka bori, na koncu spet prikaže še enkrat, kako samo truplo vzame, kot da je bilo tisto njegova, kot da je bila bitka psihična bolj kot dejanska, pa tudi seveda, ko ga Valkira odnese, ga v resnici Olga odpeljala, tako da imaš te pojasnjevanje, edino zaradi česar pač nimaš, rečemo, racionalne razlage, je to njegovo prikazovanje tega drevesa Idril, mislim, da se to imenuje ta vikinško drevo sveta, katerem on pač vidi to drevo prednikov v resnici.
in kjer že on In vidi naslednikov. tako naslednika, kjer že vidi, da bo imel dvojčka, ne? Ja. Da sta dvojčka v Aninem Ja, trebuhu. in da je ona njegova sorodnica, kar je weird. Ko poljubi njeno kri ali nekako tak, ja. Pa lej, to so drugi časi. Ja, Saj Ja. sta se tudi z mamo poljubila, malo Ja, prej. ja. Ja. To, ko Valkira Mhm. pelje v Valhalo, a se vam zdelo, da ta ženska ima zobni aparat? Ja. ja. To sem danes bral o tem. Ja. A veste, fora? Ne. Ni zobni aparat. Ni zobni aparat, ampak vikingi so si sami modificirali zobe s pilcami in so jih okraševali. Okay. Aha. In ima okrašene zobe. Aha, skratka ima ta grills. Ja. In, reperski. ja, v bistvu, ampak tako, pač stalen, ker so s pilco to delali. In to so odkrili šele 15 let nazaj, da so to počeli. In to je še en detalj, recimo, ki ga je furno. To Zanimivo. Ta človek prav tako bere, nek arheološki vestnik. Ali kaj Ne, takega. ampak on pa res stari. Ne, on se pa res spusti not spusti. ful. Celo ta pravo travo je iskal. Ja. Ja. Tale ta prvi šot Amleta, ki ga vidimo, ki vesla, je v neki tuniki. Ne? In Ja. je v Vanity Fair v YouTube video, ga bom dal v zapiske od spod. Je rekel, da to so pa lani šele lani odkrili, oziroma kdaj so snemali, ne vem, 20 ali 19, so odkrili v nekem grobišču to podtuniko, ki je zelo posebej šivana. In da je to nekaj unikatno iz tistega časa, da v bistvu so pinpointali do 10 let, kdaj je bila narejena, zašita in da je v bistvu prvič prikazana celo nekako plastično v filmu in tako naprej. In da je rekel, da je to nekaj najbolj, da je na ta detalj ful ponosen. Tako v bistvu bomo samo vesla, tako ful, bolj tako redzovne tunike. Ampak ja, tako v detajle šel. Ne. Aleksandr tudi v tem istem videu govori, da vse ladje so naredili z istim lesom, z istimi žebli, ves ta šit so šli noter, ne, full v detalje. Najbrž je teh 70 milijonov, ne, 90 milijonov šlo v točno take detajle. Ne, na ekranu se definitivno opaz. Teh 70 milijonov. Ja. Ja. To je tudi ena stvar, ko kot filmer gledaš, pa se tako sam denar pada, stari. Ojoj. A ja, ti prav To je tako vidiš. stalo, to je desnem stalo. zgornjem kotu vidiš, kako se denar tako odšteva. Tak, ja. To pa znamo Kot res. Street Fighter, Ja. power bar, veš, Tako je. Ja. Ko gre na gruča ljudi v zadju samo v nekem filmu, koliko je nek statistov, koliko je fajn, ko si lahko to privošči, da ti tako gre v zadju. Cool. Okay. Ja, to je pa res next level looking. Ja. Drugač pa jaz sem hotel sem reči to, da se zelo zahvaljujem tudi občinstvu v soboto zvečer na Koloseju 1940, tisti, ki ste gledali z mano. Hvala vam. Moram reči, da je bilo zelo zanimiva izkušnja, kar se tega tiče, ker se je videlo, da nekateri so mogoče pogledali trailer in so pričakovali nek hollywoodski spektakel in je bila skratka njihova disociacija sredi tega filma postajala vedno bolj močnejša. Jaz sem sedel zraven ene gospe ali gospodične, skratka ni važno, ki je res začela totalno vzdihovati, potem se začela pritoževati, kako da ona tega ne more gledati, da to je tako gabno, da je tako grozljivo in to je bilo že pri scenami z Willem Dafoe, skratka tista drog. Ja. Vse je bilo, nije bilo totalno gabno, grozno in tako. In pol mislim, da je šla ven pri prvem tem fajtu, ko on mu tam že lobanjo, ne, čak nekimu, skratka nekomu ali čreva, ali nekaj, skratka tam je šla ven, ni več zdržala tam, je šla ven, ampak po njej so šli tako, po eni uri recimo filma, je šlo tako ven 10 ljudi, se mi zdi, ki mi je očitno bilo preveč. Mislim, da je tam bila ravno neka ta fantastična scena spet in je bilo so kar stali pa kar šli. To je pa res ni jasno. Tudi, ker meni je čisti tako mainstream blockbuster film. Ali so res tako vajeni teh Marvel filmov? Ja. Da ko pride zdaj en drag film, ki pa ni superherojski film, pa je proper film, da jih to tako zmota. Jaz sem imel, zanimivo, ja. Ta film sem gledal na Ptuju, pa ni nihče šel ven z dvorane, pa načeloma so zgledali ljudje dosti zadovoljni. Jaz sem plačal karto, to. Čreve na ploti. Ampak sem pa imel enako izkušnjo v Koloseju, pri Hiši tisočerih bodal,
kjer je tudi en tip poleg bil in bilo tako. Pa dajno. Izogibanje fizikalnim zakonom. Mislim, da je bil ta isti tip pri Transformerjih zihrčica zadovoljen, ampak če pa Azici to delajo, pa what the fuck. Meni je bilo tudi zelo zanimivo, ker sem ko smo šli ven in so šele opazili, ne vem, bile so 3 družine tudi noter. Z otroci, ki so bili pa res tako, ker jih jaz ne pelil na tak film, ne. Seveda, ker niso tvoji. Nice. No, mogoče bi ravno zaradi tega, kaj nikoli ne veš. Jaz edinkrat, da sem videl folk, da je šel ven iz filma, je bilo pri 120 dni Sodome od Pasolini, ampak zelo razumljivo, zakaj, ne? Jaz kot pravi Štajerc sem ustrajal do konca, ker pač sem karto kupil, ne. Valjda. Sam kje se je to predvajalo? Kinodvor 2-5. Ja, tam nekje je moglo biti, Čas študija še ne. Ampak zanimivo, jaz v bistvu nisem imel takšnih, razumem zakaj, ker pač moče to grafično nasilje je res čisto over, za marsikoga zna biti over. Za koga, ki Marvel gleda, kjer se ljudje v stene zaletavajo. Ampak pogleda tudi tu pa tam kakšnega Tarantina, pa to pač ni neki, ne vem kva. Mogoče Tarantino... Ni nič humorja, mogoče je tukaj nek. Mogoče Tarantino ima humor. Ja. Vsi te blockbusteri imajo neki humor. Ja, ker je tako kriteč, ampak koga je dober. Mogoče. Ne vem, ker mislim samega nekega kako ne rečem, zelo haptičnega odziva pa nisem imel, veš, da bi zdaj, ne vem, mene metal na stolo. Tam neka čreva, pa kun mu pač v nos zari, ampak ni tako, da bi zdaj ti res bil to kot kakšnega B-filma, ki je bilo... Ne, mislim, je dejstvo, da je to najbolj krvav film od Kristusovega pasiona, po mojem, ki ni horror, ne? Zdaj pa, mislim, Kristusov pasijon se mi je zdel full bolj senseless violence kot to, ne? Tu je vse maščevanje, tam je tak, whatever. Ne, samo ta krščanski realizem, stari. To je druga zgodba. Tam je vse over the top. Zato, ker je Jezus in on zdrži še več. Samo oni niso mogli več, bili so že vsi zmatrani od bičanja, roke so jih že bolele in tako, a ti bi še? Fuck off. Sorry, Jezus, malo hecam danes. Sam res. Biblija je fantazija, zdaj pa tole. Da pa še to, mislim. Apostati težki. Ne, mislim, razumem odzive, da bi šel s kina glik ven. Ne, mislim, na zadnje, da sem videl, da so ljudje množično odhajali iz kina, je bilo na Gradu, na vikendovi premieri, kjer sem jaz izbral film. Ne, ti je bil film, ki je musical, koliko so ljudje začeli peti, je bilo tak... Vse so vedeli, da je musical, niso vedeli. No, eni ljudje se ne pozanimajo. A je bila za ston karta, ali kaj? En ljudje dobijo zastojn karte za to zadevo. Ja, ker to meni ljudje, ki zastojn grejo not, niso tako, kot oni, več on grejo, ne? Itak je. Itak je bila karta zastojn. Vem, sam vseeno, mislim, tam moraš gor na grad priti, to je za ene ljudi. Hvala, da si pogledaš, kakšen film greš gledati, ali ne, ali kaj? Ne, mislim, le, odvisno. Musical. Ni glih klasičen film. Mislim, le, ker trailer, prvo se spomnim trailer, zato ker ni baš nekega hack and slasha tamle v... Ne, se tega v trailer ne moreš... Je se to mogoče, veš, da so zdaj, ker mogoče predvidevam, Skarsgård zgleda res tlele na bitu 3 pizde, ne, veš, ti je six-packi, pa ne vem, kaj ima tlen, odzad na rami, tu je neki mutiral, ne vem kva. Glede na Tarzana, on ima 8-pack. 8-pack, no, okej. Mislim, se je rekel v enem intervjuju, da mogo, ne vem, za par mesecev nosite nekam, ne, da to je bilo to vse, kaj naredil. Ampak, veš, mogoče je folk na podlagi tega rekel, mogoče bom pa videl Tarzana, ker Tarzan je zelo dosti bolj, kako nečem, spoliran. Seksapilna biti utripam. Sej, ampak pri Tarzanu je on imel tak neki regiment prehranjevanja in telovadbe, da je jokal, polko so mu dali torto na koncu snemanja in je lahko torto jedel in ni rabo jesti, ne vem, sem korenje ali nekaj taj. Zanima, kaj tle jedo. Korenje. A ste gledali Vikinge serijo? Ne še. Ne, to pa ne. Nihče. Malo sem gledal, meni tako ful potegnil. Mislim, jaz tudi nisem, ampak zdi se mi, da je dosti folka gleda, ampak sprašujem se, koliko je tam kaj nasilja, pa to. Sam verjetno ni eksplicitno. Ni toliko eksplicitno, pa ful je malo bolj poštirkano vse skupne. Ni toliko surovo. Ful so, imajo bolj oprana oblečila, sveža in lepe frizure. A ste gledali Norseman? Ja. To je boljš. Norseman je The Office Vikings.
Kaj enemu sužnju rečejo, da zdaj pač imajo, pozabil sem, kako se reče, brejo, ko starci morajo pač dol skočiti s klipa. In pol enega sužnja pošljajo, ne, one dol, ne. In pol oni ta prvi, ne, bom za dobro dol skočil in si ostali. Če ne bi, pol sužnje pa gledajte, morate, no meni so naročili, pa tako. Kaj pa, če mi gremo tja naprej, pa ti rečeš, da smo dol skočili? Okay. Ampak tudi production value je tam hud. Živiš se not. Sam pač je neumno vse skupaj. Ne, pa tisto še sploh, ker so 2-krat posneli vse, ne, v norveščini pa v angliščini. Tega pa nisem vedel. Ja. Ok. Mislim, imaš v norveščini v osnovi zavajo, pa še v angliščini vse dialoge. No, evo, to priporočam, če bi se kdo kaj smejal. Okay. No. Mislim, da je na Netflixu, ja. Je. Okay. Ja, no, smo že pri jezikih, tudi tle noter je bilo kar nekaj zanimivih. Ne? Tu pa tam so uporabljali pač vikingščino, I guess, nordiščino. Ko pojejo. Tako na koncu, ko toče ob ščit, kar mi je bilo zelo dobro in takrat sem pomislil ščit, koliko mi je žal, da mu niso dovolili, da je cel film v tem jeziku. Ja. Ker on sam je hotel, seveda, ker je pač precizen in gre v detajle, ampak marketing, a ne? Ja, ta marketing. Ampak spet, če primerjamo, Gibsonu so dovolili, da je cel pasion v aramejščini. Zato, ker tam zgodbo je itak Gibson, poznaš. to je čisto druga zgodba, ki je bil Gibson takrat. Ja. Pa cerkev. Ja. Pa kakšna ljudstva. Ja, pa kaj še je bil neka protoslovanščina, ne? Staroslovanščina. Ja, to smo hoteli povabiti. Koga? Bi jo tudi povabili kdaj v podcast, ampak hoteli smo pohvaliti Anjo Taylor-Joy, ki je drugač, govori tekoče špansko in angleško, tukaj je pa kar tekoče, kakor človek pač lahko ceni, govorila še slovansko. Ja. In res gleda tako, taka mehna, blondna, zgleda malo slovanka. No? Tako da... Pa še special skill prepoznavati gobe. Ja. Zelo slovensko. Tak, jaz sem se takoj prepoznal v tem. Ja, seks v šumi in nabiranje gob. Slovanske duše. What's not to love, stari? Škoda pa za njen lik, no. Zelo je generičen. Ja. Kar neki. Ta nek love story. Jaz sem imel res taki feeling, da čuj, moraš biti, ampak ni full cajta zate, tako da razumi. Zato tako na začetku, obrne se, ko sta oba dva v verigah, ne? Ti v spizdu. Ja, jaz tudi. Veš, to je to. Ja. To je bila zelo pogost tema pogovora med sužnji. To je ta veš elevator ali pa water cooler talk. A ti si spizdu? Jaz bom tudi. Jutr pa res. Točno, sem danes pač gospodar, rad bi mu poslal res dober pripravo, ker se mi zdi, da včeraj ni dober spal, ampak jutr pa svinjam bom spizdu. On nije isto dela, ne, a veš? Ko reče, a jih zdaj zastrupim? Ne, jutr moram še 2 zaklad, pol pa dajmo provat naslednji dan. Ja, samo on imel art project. Ja, to je res. To pa bi mogel ti ceniti, mi to. To me je spomnilo na Batman Rises, a je to ta tretji? Dark Knight Rises. Ko pride nazaj v Gotham in iz bencina naredi logo in si res vzame čas, tukaj si je pa tudi on vzel čas, da naredi to inštalacijo. Ja, mene je fulna serijo Hannibal spomnilo. Tako bom rekel, če si pogledal serijo Hannibal, si malo že desenzitiviran na takšno prikaze nasilja. To ni nič proti Hannibalu. Ja, itak, ne. Hannibal je res neprijeten, to pa je neprijetno meni. Vsaj do 3. sezone, pol ne vem. Zadnje, pol so itak končali, tako da to je to. Mislim, da v 90 minuti tam nekje, skratka druga polovica filma, on začne tisti Kill Bill, veš, sceno v tem filmu, ne, da bi to počas, nekako po meni takrat film je res dober za štartov v to, za akcijo, z recimo temu njegovo prebrisanostjo. No, v tem delu bi ful več koristilo, če bi bil lik od Anje Taylor-Joy bolj aktiven, ko pa da samo malo se uplete. Ne? Ja. In tukaj bi po mojem lahko, ampak bolj bi ga spravil proti 3 uram že počas. Ja. Pa dobro, pa čorbo je tudi mogel nekdo skuhati. Lahko bi bila ona neka ukrajinska ninja. Mimo grede,
on, lik, ta starejši sin od Fjolnira, je meni deloval, pa ne vem, če tudi vam, kot transvestit. Ful je imel je brado, obvisli, ampak ful te ženstvene poteze. Dejansko me je spominjal na ono predstavnika ali predstavnico Avstrije na Euroviziji takrat. Ja, Fuchsoval, kaj že. Končita Fuchsoval. Ja. Jaz sem ga takoj znal locirati, ker je bil iz Riders of Justice, je v bistvu on tista žrtev teh mafiozotov. To je on! Ja. In moram reči, da mi je malo obarvalo to, ampak nasploh mislim, da je igralec takšen mršavi. No, veš, tako je, tako zgleda. Ja. Mi je pa imel odlično faco. Prav se meni tudi. Kako on tam malo iz Game of Thrones, pravno, Gaben si. Ja, ti bi mogel prvi iti. Ja. Točno tako. V resnici je mene malo tam zbegalo, ker je začel pobijati kar neke henchmene, ki niso imeli nobene vrednosti, razen da so bili frendi od tega. Pa človeška bitja. Ja, pa dobro, človeška bitja. To smo vsi, to nima nobene vrednosti. Wow. Jaz bi začel s tem sinom, jaz mislim, da bo njega najprej. Mimo grede, kak pa se tebi zdel protonogomet? Tist pa ne vem, kaj je bilo, to pa nisem še čekiral. Meni je to Quidditch na Islandiji. Ja. Nek polo ali neki, mislim, malo je bilo tako... Bolj polo. Malo polo, malo lacrosse, malo bog ve kva. Hokej, ja. Ja, rečemo z eno zelo težko žogo. Tako, ki jo je treba zabiti, mislim, v kol zadeti. Ne, gol je bil. Ne, zadevali so palce. Ja, nek steber je bil. Steber si mogel zadeti, še več jih je bilo, niso bili vsi... Zato Quidditcha, veš. Ja. Jaz sem bil tako konfuzen kot Hamlet, ker po mojem bi tudi sem lamo se z nekom. Jaz sem to videl, poanto tega špila, vse ostalo mi je pa tako. No. Jaz sem tukaj, evo, vidiš, to še bomo zaomenili, mogoče po kateremu filmu se mi zdi podoben ta film, ne? Ampak tako zelo gladiatorsko je bilo. Ne? Gladiator, ja. Ja. Da dajmo, ti daj svoje sužnje, pa jaz bom svoje sužnje malo vrgel v ring skupaj, pa bomo imeli let's have a good time, veš, kaj imamo party. Čeprav je tukaj, ker ste pregovorili, da ni moč nobene empatije, tu ne reši najprej tega najmlajšega oziroma svojega pol brata, ga tukaj reši. Na koncu je bilo malo za manj, brez veze, ampak tukaj ga pa reši. Pa izkoristil situacijo, da se je približil. Mali bil štoras z unim mečem, tako kar nekaj. Fuck! Mali zgleda kao v Monty Pythonih, kao vse zaštiha na oni poroki, kaj že. Ja. Tipo, pa sorry. Sorry, napačen grad. On, kaj že, Sir Lancelot, ki uleti, ki ga šklis špila. Ja, ok. Ja, pa se nekaj pričil. Ta meč me žucira. Dve situaciji sta, zaradi ker ga malo sovražim ta film in ko sem pomislil, Eggers ne bi tega nikoli naredil, nekim je sumljivo, pa sem pa slišal, da je res, da je to studio malo ukrepo tukaj, ker recimo, kokor da nam ni jasno, kaj se dogaja, pa tok preprosti film, da ful govori ekspozicije, skozi se pogovarja o tem, kaj se dogaja v tem filmu, do te mere, da enkrat gre svojemu meču govoriti, kaj bo še naredil. Tako, če bi sam to vrgel ven, bi bilo boljš. Ne bi nič zgubil, isto bi vedel, samo oni so rekli, dej za tiste res, ker res ne štekajo, res, dejmo to noto furat. To me žucira pa una scena, situacija, ko on visi tam na unoj špagi, ko ga ujamejo in pode on nek viking tam zraven, ko poskuša ta meč vzeti, pa ga ne more. Pa ga vržeti. Pa ga vrže zraven. Evo, ko se boš rešil, da boš imel kaj za vzeti, pa da nas boš lahko pobil. On samo znal nekaj usnen pasal, to je edino, kar je uporabno. Ja, take zelo neumne situacije, ki mi malo čeprav vrže stira. Mogoče Fjolni ni bil najbolj upleten v rekrutiranje zelo najbolj brihtnih Islandcev. Vedno pozabim, da so to zelo primitivni ljudje. Ja. Veš, kaj to ni baš univerzitetni level. Ne bo pravičeš vse v tem filmu. To res, ja. To je dober. Res. Ampak ja, pač ta feeling neke epike je tle malo zraven, ker se kar pogovarja, pač
ti boš, ne vem, še kri boš pil. Ja, že reče, to pa je res, ga ja. skrije v... Mislim pa, to je en izmed redkih teh res čarobnih predmetov, ne, ki on ga ne more izvleči razen po noči ali pa pred vrati hela, ali pekla, kakorkoli. In pač to drži, to je res nekak in-universe pravilo, ki ga ne prekine. Ja, vem, samo v bistvu pač on lahko da je zatič. Tega ateista, ki poskuša vse racionalno spucati. Zatič je pa vsi so zadrugirani. To je ta razlaga. In zato je film zakon. In ko smo že pri zatičih, jaz sem dosti prebral, da tam, ki se fajtata na koncu pred helom na pač ognjeniku, imata digitalno mednožje. Pa so ima digitalno. V bistvu imata imela tangica drugače. Ja, na Colbertu mislim, da je pokazal celo, kaj je njegovo edino darilo, ki ga je dobil od filma in je ta neki loincloth varianta, ki jo je nosil takrat med tem bojem, zastekleno, ker je čist prekrvavljeno oziroma prežeto s to umetno krvjo. Da so pa umetno polgorniki. Čeprav tako bom rekel, vse tako zastrto, zato temo, da jaz nisem nič videl, pa ne bom rekel, da sem se trudil, ker vidim tam, ni bilo niti cajta videti. Je pa to scena, za katero Egris rekel, da je bila prva scena, ki jo imam v glavi. Da se bojujeta pred ognjenikom. Da sta naga vikinga, ki se bojujeta pač na vulkanu. Tista scena je zlako drugačna. Dobre, tam sem se res počutil kot pravi moški. Me pa je zgledalo kot ena reklama za Axe, a veš, kaj že. Ker sem se ful sta švicala. Še bi bila dobra reklama, da v bistvu kao, ne vem, se bojuje, tako pa Fjolnir, naprimer, čist na hitro stopi v lavo, pa ga ful speče, pa vidiš Amleta, ki pa ima najkice, njega nič ne speče. Ja. Ali pa tam Anakin stopi ven in potegne še svoj lightsaber, pa začne. Jaz sem zgoraj, imam prednost. I have the high ground, bitch. To me res asociral, Malo je tako. Pa res je tako malo Mortal Kombat posnet, ko je res tako iz profila vse, eno levo in desno in pičimo. Ker smešen. Huda scena drugače. Ja, pa ta Fjolnir, kaj je že spet naredi in pač napako vseh zlobcev, da pač začne nekaj govoriti. Namesto da bi ga zaštihal do konca. Čeprav, a je kaj govoril? Mislim, da sta sam tiho. Na začetku sta nekaj pač izmenjala. Ko ga zatoča in on je na kolenih in sam glasno diha in je tišina. A ja, ne, tiho sta, imaš prav, nič ne govori. Dejansko zgubo, to se mi zdi hudo, da zgubi, noro, hudo. In pol vstane in odrežeš glavo. Ena od mnogih glav, ki je posekana v tem filmu. Na vsakih 5 minut nekdo zgubi glavo. Ja, 2 konja med njimi, če smem. Tudi glava, tudi konja. Pa tudi ona, ki poje in jo pol žrtvujejo zraven z pač tem sinom. Kako prepričaš človeka, da poje? Mislim, moramo biti jasno, kam vodi ta obred, bolj ali manj, ker ona nas gleda posebej zadovoljna. Si ga že rekel, droge. Ja, jaz bom rekel, da tam zraven je ležalo njeno socialno zavarovanje. Veš, to je socialna država, ki je ravno kar umrla in ona je rekla, fuck, tu ni več kaj za iskati. To so religiozni ljudje. Ja, to. Primitivni, religiozni. Še ena stopnja primitivnosti več. Na drogah. Na drogah, Ja, res je, marsikaj lahko prepričaš človeka. Ja. Zdaj še res čakamo še kakšne slovenske bobre ali pa kaj še ona. Nekaj s prisavici, ampak on ta drug. No? Pod svobodnim srcem. Pod svobodnim srcem, hvala Igor. To so naši vikingi. I guess. Severnjaki. Ja. Ampak kaj pa Hamlet, Shakespeare, res je originalnost? Hamlet? Ja. Mislim. Dodal je moš priznati, da vseeno, a ga sem premaknil. Anagram. Ja, ali mogoče sem tako smešen. Mislim, tisto je posebej črka, tisto njihovo na koncu, ne? Ja. Pri Hamlet. Ampak mogoče, včasih so tako, niso se tako trudili skrivati, kje kradajo. Ja, pa mislim, njemu je ni bilo interneta. Ja, tudi to je. Googlati. Kaj me že to spominja? Ima da bilo 5,6, Ja, no, Shakespeare par let pred njim napisal Hamleta, umr sin Hamet. Aha. Da, ja. Tu je dobil idejo za H. Okay. Nisem pa priznam vedel za to zgodbo.
Nisem vedel tudi, da je Hamlet iz te zgodbe. Ja, pa za Saksa Grammatikusa. Tudi. Mislim, Tudi kaj jaz ste ne, delali na priznam, ja. faksu? Ja, ja slikostno. Ja, nismo vsi anglisti, ampak kako. Ja. In to je to drugi scenarij, ko si že omenil tega scenarista. Sjona, ja. Ja. Sjona. Kaj je že ta narodnost? Islandska. Islandska. Aha, ok. Ja. Ja, on je predtem še ta The Lamb napisal. Ja. Tako je. Mhm. Ko mi je tudi... ne vem. To ste Meni je bil gledali? všeč, meni je Ja, bil ti je všeč. všeč. Meni je bil všeč. Mislim, weird as fuck, pa kao Ja. imaš neko špuro, ki ne veš, kaj se dogaja, neki cajt celo, pač Ja, ja. park je Ja, ja. odtujen, pa ta problem, pol pa kar pač ta element zraven, kar pač to je nekaj, kar je zraven. In se mi zdi tako, kaj še bolj islandskega, kot to, da imaš pač, ja, to čudovito kulturo, pokrajino, pa neki weird zraven. Pač to je to. Pa ta konc, pa to. Ja, Ne I vem. know. Jaz I know, sem, ja. vem. Ne bom zdaj spoilal tle. Ja, nočem. sej. Ampak v redu, konc je, Dajmo mislim, ne po mojem, ne moreš pričakovati drugačnega konca. Sam reči. Ja, I guess. Smešen. Zanimiv scenarist. To bom rekel. To lahko Mogoče rečemo. boljši pesnik, ampak le, pustimo se presenetiti še. Vsaj jaz, no. Bom še spremljal, nisem obupal ali karkoli. Jaz bi pa vprašal, na koga vas še, ker smo imeli eno par debat že v OFU, no, pred snemanjem, na kaj vas še vse ta film spominja, na kere druge? Ja, nismo imeli. Conan je seveda eden teh. Conan, ki... Zdaj, Hamleta smo imeli, ne, seveda. Seveda Hamleta in Amleta. Conan je Hamlet, tisti, smo pa gladiatorja, smo pa omenili, ne? Ja. Ja, Conan je pač enako suženstvo in pač iz suženstva ven, da se pač maščuje in da prevzame kraljestvo nazaj, ne? Tako da No, to bi mislim, se je še Hamlet. tu potem Valhalla Rising, če ste gledali, tisto je pač tudi ima podobno odnos do mitologije, pa vikingi so ni zaradi tega nekega s kraljestvom. Tam je pač, da so oni v megli in prepričani, da je vse mistično in potem pridejo k Indijancem, ki jih pobijajo. Ful se zgodi v filmu. Ja, tako zveni, ja. Ja. Vse je v redu posnet, ampak malo slow. Naslov. Ja. Ja, to je zelo art film, ja. Ampak mi je pa še vedno, to mi je zdaj drugi najljubši, pač Northman drugi najljubši vikinški film mi še vedno ostaja Erik the Viking. In, ja. Ampak koliko jih sploh lahko našteješ? Erik the Viking, pa Viking. Pa oni so še, kaj sem šel prav gledati, ker se mi ne zdijo posebej vikinške te risanke, kako izuriti svojega zmaja. Ja. Kaj pa so tudi kao vikinga? Ja, pa Viki to, Viking, pa meni je všeč, Vikinga. sicer je zelo dosti bolj Golden Hollywood Age, tale za Kirk Douglasom. Ja, je The Vikings. Vikings. Vse Ej, to ne sem morem rekel. verjeti, da je več risank narejenih po vikingih, kot kar film. Ja, budget. Pa tale tudi ni Ampak tudi on, tako malo je. Banderas v Krajtnovem tem Ja. Fergie Ne, veš, tako je Warrior malo, je tale- tudi med Tisto je Vikingi, tudi Viking, tisto je Beowulf. Ja. Ja. Tale zgodovina vsi Evropa. Beowulfi veš, so tale. vikinški. Velika. Ja, Zgodovina. Beowulfi so vikinški, celo tisti s Christopher Lambertom. Ja. Ja. Tisto je slabo. Ampak Tisto je pa res ja, slabo. tisti je res slabo, ampak so se potrudili. Veš, kaj je slabše? Hamlet z Ethanom Hawkom. Ja. To je ta moderni. Ja, recimo temu, moderni. Ja, ja. Čist ista zgodba, samo oblečeni so v obleki, Ja, ker ja. niso imeli budžeta za kostume. So pa bila mreja dobri za Polonijo vse. Bizaren film. Ja. Je pa zanimivo, da v bistvu vse ekranizacije ali pa nasploh dramatizacije Hamleta vidiš v bistvu kot nekega full prebrisanega tipa, ki študira non-stop, fucking non-stop gofla neki. Ne utihne, tip ne utihne. Tle je pa full tih. Ja. Ale tip, ne? V bistvu, Hamlet, ja. kot da, ali ne vem, je full stoičen, ali ne zna povedati, ali noče povedati, skratka, full malo dobiš od njega, medtem ko on gobezdavc pa jih toliko, da ne pove vsega sprot. No, ampak meni je bilo prav to, ker sem bral prvič Hamleta v srednji šoli, mi je bilo prav tako, pričakuješ full akcije, intriga in to, in potem je en tip, ki je tak, kaj pa če, ne? In vse stvari, ki jih Hamlet naredi, jih naredi basically prepozno. Ne? In tole pa se mi je zdelo, Da je vse naredil pravi cajt. mislim, Ofelija na koncu preživi, ampak on ne, pa dobro. No.
Tako da to z tega stališča si mi je zdelo, kot srednješolcu bi mi bil ta verzija Hamleta bistveno boljša kot ona. Zakaj? Zato, ker ima akcijo pa klanje. Okay. Pa govorijo ful. Dobro. Ja. Spektakularno. Ja. Ampak dan danes mi je on Hamlet pretty fucking cool. Tako da ne vem, kaj pa vi menite, da je to boljš kot Erik the Viking? Če se vrnemo k pomembnemu. Jaz bi koga dal, ajde, Gladiator, Ridley Scott, ne vem koliko Oscarjev, 3 pičke materne, pa tole, ki to zdrži. Ker sta malo različne živalce sta, ne? Ampak zgodba je pa meni vse počelo, ali pa maščevanje, pa mislim, vsa ta fora ista. Tam imaš ful bolj razdeljene like, pa več odločitev imajo, ki jih lahko sprejmejo. Ful je bolj kompleksen plotline, ful je več dotikanja žita, klasija kot tukaj. Jaz bi rekel, da je to neprimerljivo boljši film. Torej Gladiator. Ja. Aha, okej. Mislim, bolj dodelan je, tole je pa simpel, pa je pa tu bolj realistično posnet, pa tu vizualje meni ful delujejo. Ker tam recimo je Ridley za tiste čase revolucionarno zdigitaliziral celi Kolosej pa to, ne? Dan danes to zgleda, ja. Primerjavi s tem... Zanimivo, ker sem ga malo ošvrknul predčerajšnjim tako na hitro, da si osvežim par scen, pa še vedno zdrži ful dobro. Ja. Kar se tiče vizualno zadev. V redu, samo to boljš. Edino, kar mi ven štelija, prav pogledal sem ono sceno s tistim tigrčkom, veš, pelajo tiste malo boga, ampak ostalo pa dobro, še tudi on pokojni igralec, kaj je že Reeda, Oliver Reed, ki ga superimpoza na eno rešeto tam, že ti zdela dobro, veš. Ampak ja, se pa strinjam, kar se tiče te globine ali pa različnih nivojev, ima Ridley Scott Gladiator dosti več zadev, ampak počelo, ta maščevanje, očetovska figura, ki je ubita, potem družina, suženstvo, gladiatorstvo, vse to se mi zdi, da je v bistvu taka zelo pračloveška mešanca, župca, ki se vsake toliko na 10-20 let mora spiti z eno takšno zadevo. Zdaj pa, ne vem, ne bom rekel, da je to Gladiator 2022, kakorkoli sploh ne, zato tako ima podobnosti pač. Ali pa, lahko se pa pogovarjamo o tem, ima epski revenge žanr, tale zgodovinski žanr revival. Jaz mislim, da pač Gladiator 2 dejansko snemajo, ne? Ne. Ja. Maximus, The Return from Elizejski poljane. Po nekem novem scenariju, ampak je nastal en scenarij na neki točki, je... Ti se celo ne zajebavaš? Ne, dejansko ga snemajo, pa že prej je bila ideja, ker je Russell Crowe svojemu dobremu prijatelju in sorojaku Niku Cave'u naročil naj napiše scenarij in Nick Cave je naredil scenarij za Gladiator 2, ki se dogaja v Afterlifeu, kamor pride Maximus in mu rimski panteon bogov reče, gledaj, folk zdaj tale krščanstvo fura, pojdi ti nazaj in se bori proti krščanstvu v imenu našem. In to bi bil najbolj epski film ever. Ampak tega ne bomo videli. Ja, to je zihar, ja. Prav vidim, kako prihaja dol po štengah z neba in špila zadnji Red Right Hand. The power of Christ compels you. Tako. Ul teh Peaky Blinders shotov. Slow motion pa hodi po ulicah Rima. Ja. Pa mu, ki mu lahko plapola, veš to grinjalo zadnji. Ja, absolutno. Hack and slash v sandalih. Mislim, da smo zdaj že malo zašli, da to več ni o severnjaku, noč več tega, skratka, a bi še kdo kaj povedal o severnjaku, jaz smo več, edino mislim, da smo omenili, ampak zvok je fenomenalen. Ne sam zvok, ne sam muska, ampak tudi, pa ne sam jeziki, ampak tudi, kakorkoli pač imenujemo te grlene glasove, ki jih spuščajo, recimo Berserkerji, pa ful mi je dober pač Skarsgård in njegov glas. Tam, ko pač pove, se Fjölniru pač predstavi, I am Hamlet, ker s tistim res, ko pove, je tako forced to be reckoned with, res, no, tako, prost straši se ga. Za intermezzo na Colbertu je povedal, da ta scena, so prikazali, pa ga je Colbert vprašal, povej mi nekaj o tej sceni, ne?
Ja, tu se prvič predstavim Fjolniru kot kao, jaz sem sin kralja tvojega brata, ki si ga ubil in tako naprej, ampak tudi ta scena je ta prva, ki sem jo posnel, zato ker ta takoj druga, ker že po tej sceni sem prekuril glasilke, ker ni vklopil prepone in v drugi sceni je že bil I am Hamlet, ker ga imam vse. Pa mislim, da tudi reče I am vengeance, ne? Ja. Tako da zelo Pattinson. Masko bi mogel potegniti. I am vengeance. Sej, to je že drugi film letos, ker basically je ful podoben kot Batman, samo boljš narejen. No. Ja, pa mogoče Batman glih ne dela art projektov. Ne tale, ne, ampak on prejšnji je. Ja, ta ne. Ja. Okay. Pa tudi Affleckov je imel podobne pač art project ideje, tako da skup zlamane vilene, ki jih je brandov in vse to. Nekdo je mogel začeti. Ja, super, jaz mislim, da je to bilo to v Severnjaku. Mislim, da ste slišali pravzaprav čisto vse, kar smo hoteli povedati. In če film je še vedno v kinodvoranah ponekod, tako da petega gledati, če ga do zdaj še niste in bi ga še vedno pač radi tudi po tej debati, ali pa še enkrat, petega še enkrat gledati. Jaz celo tuhtam, da bi ga šel še enkrat, ampak zdaj je tudi Batman na HBO Max, tako da en film lahko sem dvakrat pogledal. Ne morem več, to je moja kvota, drugače bom preračunih zamudil. In smo pri Star Trek kotičku. Mito, kaj si pripravil za Star Trek kotiček? Aha, torej pozabil sem, kaj sem pripravil, ker sem ga včeraj. Torej Deep Space Nine for the Uniform. Zdaj Star Trek ima kot se spodobi za družbo prihodnosti, post-emancipatorno, post-feministično družbo, maščevanje ni baš neki big deal, ker bi naj homo sapiens presegel te preprosta primitivna čustva, bla bla. Ampak kot Star Trek v 3-4 delih to nekako oklopi, pa v Wrath of Khan je to glavno gonilo nekako, maščevanje. Pa mislim, da je v First Contactu Picardova dilema, on se želi maščevati nad Borgi, pa par manjših epizod je. Najbolj, ki pa bi meni vse osebno, ko mi nekdo meni Star Trek pa maščevanje, je pa epizoda Deep Space Nine for the Uniform, je pa 5. sezona, 13. del. To je pa zgodba, kjer Siska v bistvu v enem delu prej, to je tako lok 3 delov, ta je sredinski. V prvem delu Siska kapetana izda Starfleet officer, torej security officer Eddington. In Sisko mu to zameri v 3 pizde mater. Kako si lahko izdal uniformo, kako si lahko izdal vsa načela te naše vrle, lepe utopije in tako naprej, ker Eddington ga izda, ukrade neko tehnologijo in spizdi k teroristom, makijem. V tem delu For the Uniform ga pa Sisko mrzlično išče, zasleduje in vedno napade na neke prepreke, še neke celo highbrow intelektualno izmenjavo imata preko hologramov, kjer mu Eddington meče nazaj, ti si Žaver iz Les Mis. Na koncu ga potem sicer ulovi, ampak Sisko mislim, da v tem delu skuži, da ga vse požere, to maščevanje ga požere. Vso to pehanje za nekom, za katerega on misli, da je ideale iz Federacije in Star Treka in vse to skupaj kao izdal, medtem ko Eddington mu pa govori, ti si slep, ti ne vidiš, da v bistvu so oni nas, vi ste nas izdali, vi ste nas prodali enim kuščarjem tam. Tako da ja, ta del, kar se tiče pure revenge, ima... Potem Sisko reši mati in maščuje očeta. V naslednjem delu, pozabil sem pa, kako je naslov, mislim, da je v 6. sezoni ali 7. celo, pa Eddingtona v bistvu potrebuje, da reši nek problem, zato ker kao Makima nek tek je ukradel in se ta tek sproži in kar naenkrat skužijo Starfleet, da letijo neke rakete, ki bo naredil genocid. Aha. In nuca njegovo pomoč. Eddington ga pa izkoristi, nekaj ti twisti, pa trni, pa tako naprej. Na koncu se v bistvu sicer žrtvuje za obče dobro in it's all good. Zelo lepo od njega, ja. Super, hvala Mito za Star Trek kotiček in smo v rubriki Kaj gledamo, beremo, špilamo, poslušamo. Luka, ti si prvi, ker si gost. Kaj si gledal, bral, špilo, poslušal, kar bi priporočil ali pa tudi ne našim poslušalcem?
Pa glih sem bil na tem festivalu Kurja Pot in čisto vsak film, ki sem ga gledal, odličen. Predlagam, da greste na njihovo stran, mislim, da je kurjapot.org in si preverite program in si pogledajte in pridobite te filme, kakorkoli znate in zmorete. Pustimo to, koliko so stari. En odličen citat je: ne obstajajo stari filmi, ampak samo filmi, ki si jih gledal in ki jih nisi gledal. Aha, dobra, lepa. Tako da zdaj na zadnje, včeraj glih sem gledal ta The Chase, se imenuje, v katerem igra Marlon Brando med drugimi. Še bolj bi pa priporočil film Sorcerer, tega Friedkina, ja, bolj znan po filmih Exorcist, pa French Connection. Ja, vrhunski film, kjer prevažajo en zelo nevaren nitroglicerin. Ja. To je, kar sem gledal in kar priporočam. Kar se tiče iger, bi mogoče šel na... sej ne vem, če govorimo o igrah, ampak... Daj. Yes, ja. Če smo že pri vikingih, sam zihar že vsi poznajo Valheim, dosti popularen dan danes dejansko, Valheim. Za več igralcev v nekem vikinškem svetu, kjer gradiš svoje bajtice in loviš živali in se fajtaš z nekimi mitološkimi biti. Ali pa moj najljubši vikinški špil, Rune, ki je malo starejši, ampak mislim, da je še vedno na voljo in še se ga da igrati. Če le zmorete malo pogledati skozi to starejšo grafiko. Mislim, da je na Gogu. Čist možno, ja. Jaz mislim, da boš omenil, sicer nisem igral, ampak Assassin's Creed Valhalla. Tega pa nisem. Pa ni tudi God of War eden vikinški? Ja, God of War vikinški? Ja, veš kaj? V tem, ko so te tori pa to. A je to? Ja. Mislim, po trojki se ga preselijo v Skandinavijo. Tako. Nisem še ga igral. Bravo, to je dobro. To sem obrnil, tako rečem, da je vrhunsko. Kratos, number one. Tako. Kaj pa Turning Red si tudi napisal? No vidiš. Ok, malo sem še pod vplivom Kurje Poti, tako da zato sem to govoril, ampak od modernih mi je bil vrhunski Turning Red, ja, moram priznati. Ne moram verjeti, da mi je en Disney film tako dober. Film, pri katerem sem spoznal svoj nov najljubši žanr. To se bo čist narobe slišal. Ampak 13-letne punčke, ki prestopajo iz osnovne v srednjo in vse te gobe s tem povezane. Pač najstništvo. Ampak zdaj končno doživljamo tudi da malo vidimo ženski del, ženski spol in kako je pri njih, kakšni so problemi in se lahko priznam čist normalno in fino uživim kot moški. In še en primer tega mi je 8th Grade, recimo, vrhunski film. 13-letne punce, ki prestopajo iz osnovne v srednjo in the cringe is strong. In tudi sem videl, da je folk kar tako malo te starši, pa to je po moje bolj Amerika, ampak tako so jim odsvetovali otrokom, da grejo to gledati, ker je to prikazano tako, kot da otrok ima demona v sebi in nereligiozno, oziroma antikrščansko. V bistvu, če niso Azijci, pa se spremenijo v živali, recimo v onem, kaj rdečela se Brave, ne? Ker se medvede spremenijo, to je pač škotska folklora. Če so pa Azijci, pol pa so demoni. Azijci pa rdeče pande. Ja, ker je nek misticizem nota, tako da ampak, come on. Rdeča panda ogromna, stari moj. Ja, pa drugi otroci se hočejo cartati. Ja, noro. Okay, že s tema dvema stavkoma si me kupil, da bi gledal. Lušen film je, otrokom je všeč, tudi odraslim. Ne, X je film. X, točno, ja. Kak je? Eden redkih modernih slasherjev, ki je dober. Tako da, to je recimo,
ko imamo ogromno teh zdaj nekih elevated hororjev, je tale film šel bolj old school vode. In je res nek klasičen slasher horror, kar je probo že recimo Halloween narediti, pa Scream, ampak nekako ni ratelj. No, ta je recimo dober primer tega, kako je še originalen je, nov čist, veš, ki postaja franšiza, ba je, ne vem, upam, da ne, ampak. Koliko sem bral en review, ljudi prepriča, da ne bojo šli v Texas snemati porničev v 70-ih. Ja, že to je, dober pitch je v bistvu. Kva, originalni je v smislu, kaj je, strahoskokov ali kaj? Originalna zgodba. Originalna zgodba, ni franšiza, no. To. Ampak če snemajo porniče, se pravi, da bo pol drugi del XX, tretji pa XXX. Ali pa XXL. Ne, dvojka že prihaja in je prequel in se imenuje It's coming. nekako drugače. I'm coming. Pearl se imenuje po imenu lika tega. Okay. Prequel se pravi. Antagonistke. Domnevam, da... Kako je ta antagonistka ratala? Story izvora, Tako. Kaj pa imaš pol še tole dalje? Mam Hades je spet igra, če se vrnem nazaj, to je malo zamujam s tem, ampak recimo to sem zdaj začel, spet neka ta božanska igra, v kateri si sin tega boga pekla, Hada. Podzemlja. Tako. In pač poskušaš zbežati iz pekla in priti na Olimp. K Zeusu in tem, ko se imajo futbol fajn. Okay. In začneš, fajtaš se, umreš in pol se ti fotor smeje in ti govori, da je ne bupi, ne boš nikoli prišel in pol greš spet in ene 40krat rabiš ponavljati, da premagaš. Kaj pa je platformska? Ja, izometrična, ne vem, kako se tem reče. Zgori dol gledaš nekak in je v bistvu ta nek klasičen beat 'em up. Aha, super. Okay. Kje pa na PlayStation? Povsod. Okay. Povsod. In bila je tudi izglasovana kot najboljša igra tistega leta. Ne vem, je lani ali predlani. Res? Ja. Okay. Indie zadeva. Se pravi, če vam je všeč grška mitologija, je to the shit. Po Kratosu... God of War pa Hades. Hey, the best. Ok. Hvala, Luka, zelo zanimivo. Jaz ne špilam kaj dost, tako da to Mito si bo zapiske sposodil, kaj nimaš svojih. Igor, ti si na vrsti, ti si ene par stvari pogledal. Ambulance, torej rešilec, kot je že mnogo ljudi omenilo v raznih reviewih, Michael Bay dobi drone. Zaradi tega je vredno videti film. Drugače pa je bilo tudi opisano kot, s čimer se skrijem, končno so naredili epizodo Grey's Anatomy za tipe. Gyllenhaal je super, not pa ona punca tudi, zdaj sem pozabil, kak je že ime, ki je bila tudi v Baby Driver. Glavnem v redu. The Bad Guys je risanka. Barabe je lušno. V bistvu je o tem, kako so lahko zlobni tudi dobri, če hočejo biti, da pač to. Pa je narejeno po neki zelo basic slikanci, od tega avtorja so ene stvari tudi prevedene v slovenščino, ampak ne tale. Pa vizualno lušno, ker ful vzame ene te vizualne elemente iz Tarantina, pa iz Ocean's 11, pa enih par teh filmov, pa jih inkorporira v otroško risanko. Ko sem bil v kinu, so se vsi otroci noro zabavali. Meni je bil ok. Fantastic Beasts, The Secrets of Dumbledore je, kar po mojem konec te franšize je ok. Konec kot konec, mislim večino teh plotlinov, ki so jih furali, zaključijo za silo. Aha. Tako da bi lahko rekli čau, ne pridejo pa zdaj do tega, da bi videl Voldemortov prihod ali karkoli takega. Tudi Nagini recimo ni not, potem ko je ful pomembna v drugem filmu, ker pač je res dosti stvari. Pa deloma zaključijo tole štorijo od tega Ezre Millerja. Aha, ok. Ampak ok, vizualno je zelo, mislim, se vidi, da je to film za $200 milijonov.
Pa kar je bilo meni ful všeč, sem tebi zadnjič razlagal, no je ena čarovnica, ki ima nek magic prek knjig in v bistvu, ne vem, tiste knjige odpre in potem listi letijo naokrog in napadajo druge ljudi ali pa odprejo portal nekam ali pa kaj takega. No in potem so zlobneži, ki so basically naciji, mislim, Gestapo imajo tudi črne plašče in vse to in Nemci so. In potem jih knjige napadajo in jih knjige premagajo. In wow. Ja, to se mi je zdelo. Tak res. Nice. Še kaj dobišli? Ja. Hamlet, film, najdaljši hollywoodski film vseh časov, 4 ure 10. To je Kenneth Branagh? Kenneth Branagh, edini dober Hamlet. Pač gledal sem Hamleta in potem sem še to pogledal, ker mi je bil vedno všeč in še vedno mi je všeč. Moram reči, da kljub nominaciji za Oscarja, ki jo je tale Branagh dobo, je tole ful boljš. Tako res, postavitev scen, igra, vse. Res je bilo to boljš kot to, kar zdaj kaže. Tako da priporočam ogled ful. Bral sem tudi knjigo še, tudi priporočam, zelo dobro napisano. Prevod Otona Župančiča je the shit. Fun fact, kdor drugemu jamo koplje, sam vanjo pade iz tukaj. Če koga zanima. Pogledal sem še en star film in sicer Superman iz leta 78. Skupaj s hčerko, ful se je dopadlo. Ja. Čista prvi. Ja. Na HBO je, tako da, v redu je narejen. Ful dolgo je tisti začetni del. Superman se pojavi po 1 uri šele. Ampak, glej, efekti, so dated, ampak zelo dobri. To velja kot zelo kvaliteten film. Ja. Mislim, Lex Luthor je pač vilen, ki ful govori. Ne samo na koncu, ampak že na začetku cel cajt. Men pa glasba najbolj v spominu. Glasba pa, John Williams. Že je tistih 5 minut intro tako napisi šopajo, ki je tudi zelo dolg. Je to še glih tam Star Warsi, ker Star Warsi so prvi začeli odjebi napise, pa čao, ne? Še niso naučili. Še se niso upali. In potem sem še tudi na HBO pogledal en dokumentarec o ultramaratoncih, mačarski film, o ljudeh, ki laufajo Špartatlon in je lušno narejen. In to je drugi dokumentarec, ki sem ga pogledal o Špartatlonu, še vedno ne razumem, kaj je tem ljudem. 250 km, pa standardno je, da dobiš infuzijo. To je, imaš rezervirano. Objamejo onega, če pridejo do cilja, fulih ne. Objamejo onega iz 300 in jih dajo na en invalidski voziček in pol so malo bebavi in jim dajo infuzijo. In pol so naslednje leto spet na štartu in Okay. Še po eno infuzijo. En tip je celo, ki 5-krat mu ni ratalo že do konca priti in imajo pravilo, da ne smeš, da te ne vzamejo 6. In se vseeno pol zmeni z ženo, da bo on šel 2 dni kasneje sam prelaufati celo zadevo in ona bo pač ga čakala vsake toliko in mu dala hrano. In tisto je ful tak tragičen del proti koncu, potem, ko v bistvu on ugotovi, da tistih zadnjih 20 km ne more prelaufati, zato ker to je Šparta je zelo pač ful je skalovja in ful je malo cest med tistim skalovjem in po tistih cestah šopajo tovornjaki in ni pločnikov. In on bi tam moral po temi laufati med fulonim prometom in ful je že švoh in žena tako joče, da prosim ne, ker tu boš umrl v bistvu, ne. In pol on prav, ne, ne bom, res je, ne zmorem tega. In potem on odneha in on od veselja se joče tam. Tako res je dobro narejeno. In potem pol pa je tako 1 year later, spremenili so pravila in je on na štartu. Ampak oni varovani, ker pač, kako je tekma, ne? Kako je tekma, imajo oni urejeno tam, da lahko laufajo. Mislim, ni zaprto, ker je edina cesta v Špartu, ampak Res upam, da si zapomni vse njune obletnice. Mito, ti si na vrsti. Jaz sem pogledal prvo sezono Big Little Lies, ki smo že omenili danes, torej Skarsgård, Nicole Kidman. Da si videl, kako bi to razmerje šlo. Ne, v bistvu... Videl je ta poljub v Severnjakov, kaj če bi una dva? Ne, fore, da ko je
HBO Max v letu mi je tega prvega prezentiral, poglej si tole. Jaz sem v bistvu nisem sploh imel v mislih karkoli zdaj rezervirati za Big Little Lies, ki ga nisem imel na radarju sploh. Ne? In smo zaštartali s Tino 1-2 dela in smo bili takoj kupljeni, ker je res odlično posneto, super zgodba, super liki. Zraven njih od dveh igra še Reese Witherspoon, Zoe Kravitz, pa še... Prosim? Shailene Woodley. Ja, thanks. Vse so odlične, bolj ali manj vsi super, pa super zgodba. Res me čudi, zakaj so sploh šli v drugo sezono, ker mi je bilo tako lepo zapakirano vse skupaj. In vidim zdaj že po 3 delih, da se malo neki tlele kuha, da se zgolj vleče neki gnar ali pa je pač da je. Po 3 delih druge sezone. Ja, po 3 delih druge sezone. Ena sezona je knjiga, pol so pa se pa še neki malo in se čutno, Ni slabo, ampak ni pa zdaj, ne vem, tako kot prva sezona. Tako da res Andrea Arnold je režirala, ker jim ful ni bilo všeč in se mogli popravljati. Tako da bila je neka solata, no. Mislim, zgodba je super, ker vsaka od teh žensk ima neke svoje probleme in na koncu se res kulminira v kako da je to zdaj, ta končna scena v zadnjem delu razrešitev njihovih problemov. Predvsem Alexander Skarsgård pa Nicole Kidman da tlele ful igralskega napora noter. Pa, mislim, da se tudi malo v Northmanu pozna ta njuna poznanstvo. Kemija, ja, tako se mi zdi. Drugače pa pogledajte, res toplo priporočam. Druga zadeva je pa Severance oziroma Odpravnina bi bil slovenski prevod. Ne, mislim, da bi tukaj bila kar ločitev. Ločitev? Severance ločitev. Ja, zato ker tudi Severance bi šlo skozi Odpravnina. Ne? Ja, sem se dobil Odpravnina. Ja, ali ne? Don't they? A veš kao? Ne, to je to sever, ne ločiti pač eno in drugo polovico spomina. To je pa Apple TV serija The Best. Nekaj najboljšega zadnje cajte. Premisa je, mislim, da če poznaš, ali pa na hitro bom samo tako povedal, skratka, obstaja šiht v eni firmi, kjer ti omogočijo, da lahko ločiš svoj delovni poslovni jaz od svojega zasebnega jaza z določenim čipom in ta čip preči kakršnekoli spomine med tema dvema novo narejenima osebnostmi. Upam, sem se pravilno izrazil. Okay. In je full weird, tako zelo Twin Peaksy, linčevska zadeva, ki ima ta neko, rečemo, zelo zanimivo kritiko kapitala ali pa vse tega tvojega delovnega jaza, ki ga mi vsi živimo, ne? Ful zanimiva zadeva. Pa seveda moram reči, da me je zadnji del zaradi cliffhangerja totalno iztira fukno, ker pač vse sem ga pričakoval, vse sem vedel, da bojo naredili še nekaj, ker so že folk čivkali, ampak vseeno. Ko prileti v kamero, pa se zadere skozi 4. zid, pač tisti stavek, sem bil, ne mi tega dela, fuck off. Ampak ja, super zadeva. Ok, vse to nameravamo delati. Ja. Yes. Mislim, naslednjo epizodo menda. Tako. Mogoče moj podcast jaz ločeno. Mogoče pa res, ja. Hvala, Mito. Jaz bom sem na hitro omenil, ker je že Luka omenil Kurjo Polt. Jaz sem pogledal tam, žal letos sem en film, ampak ta je bil izjemen, Mad God, Phila Tippeta. To je mojster stoj gibanke, kot temu rečemo pri podcastu Bob, se pravi stop motion tehnike. Delal je pa skratka številne pošasti, ki jih poznate s filmov, pa seveda posebne efekte, tudi za recimo Jurski park je bil zraven. In ta film je nastal enih 30 let in je tako nekaj najbolj norega, kar ste kadarkoli videli. Pač pozornost za detajle, bogatstvo sveta, to je treba 3-krat pogledati, po mojem, da vidiš vse, kar se tam noter dogaja. In pa tako zgodba noro, originalna, zanimiva, in odštekana in v resnici sploh ne vem, zakaj se je šlo. Tako da definitivno je to film, ki ga bom še pogledal in super, no, jaz sem bil zelo navdušen. Ljudje in ljudine, mogoče ne boste verjeli, ampak to je bila že naša 122. epizoda, skratka ena najdaljših, postajamo eden najdaljših podcastov slovenskim soncem. Poslušali ste podcast, ki se oglaša na ime Obot, podcast za serije, filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov od F do Z, ki ga gosti mreža Aparatus. Z vami smo bili Luka, sam problem budžeta
Marčetič. Mito, poroka je ječa, gegit. O, ne. Ja, you went there. Jaz sem ponavljam. Igor, kultura, drog, harp in Aljoša, sorry Jezus, hrlamo. Tole epizodo smo znova posneli v Kino Bežigrad pri bežališču vseh ljubljanskih filmofilov, zlasti pa žanroljubcev. Pridite si sem pogledati kakšen film, kmalu pa bodo znova odprli tudi drive-in kino, tako da se boste lahko zapeljali vse do vhoda in še not. Zelo fancy. Če vam je bilo všeč, kar ste danes slišali, delite, všečkajte naš podcast, naročite se nam preko vaše najljubše aplikacije oziroma ponudnika podcastov, dajte nam kakšno ceno na Apple Podcast ali Spotify, spremljate platformo Aparatu z odličnim izborom podcastov za vsakega in če boste v naslednjih dneh komu servirali krvavo, dolgo načrtovano, torej odlično hladno maščevanje, se toplo oblecite. Vem, da so temperature že videti dovolj visoke, da se lahko goli sprehajate okrog, ampak vaše ledvice vam bodo na dolgi rok hvaležne, verjemite. In kaj vam pomaga uspešno izveden pokol, če se zaradi tega prehladite? Podcast Obot, najprej zdravje, potem kultura. Na Twitterju nas najdete kot podcast Obot, na Facebooku in Instagramu kot podcast Skrem Obot brez pikic vmes. Sicer pa najdete vse pomembne povezave tudi v drevesu povezav oziroma na Linktree, ki ga najdete na dnu objave. Na družabna omrežja delimo rajcere, prikolce, novice sveta žanra in druge zanimivosti in tja lahko usmerite vse vprašanja, pripombe, komentarje, vaše maščevalne mantre, predloge, kaj bi za vas pogledali naslednjič. Tole je bila že 22. epizoda, prav sem napisal, hvala. Naslednjič se znova poslušamo čez 2 tedna, 17. maja, ko bomo najbrž govorili o seriji Severance, To sem prebral. lahko ujamete na pretočniku Apple+. In seveda, če lahko pomagate in bi želeli pomagati, vam v zapiskih znova ponujemo povezave do informacij, kako pomagati civilistom in beguncem iz Ukrajine. Hvala vam, ostanite ljudje in ostanite ljudine. Skel. Skr! So. Skol.